Glasbena šola Karol Pahor Ptuj je skozi leta delovanja navezala veliko stikov z drugimi šolami, ki poučujejo glasbo. Ob rednih srečanjih izvaja tudi izjemne koncerte. Tako je pred kratkim v Ptujski glasbeni šoli potekal koncert partnerske glasbene šole iz Srbije, s katero so povezani že 20 let. Prijateljstvo oziroma sodelovanje že traja od leta 2003, se pravi okroglih 20 let. Takrat nam je pri vzpostavitvi stika pomagal v Beogradu živeči Ptujčan gospod Stanko Glušič, ki je lepega dne potrkal na moja vrata in razložil idejo, da bi glasbena šola iz Požarovca rada sodelovala z nami. No in potem smo mi prvi bili povabljeni v Požarovac novembra leta 2003 in od takrat naprej se je spletlo zelo tesno prijateljstvo in tesno sodelovanje med obema šolama, tako da 20 let evo smo že veliki prijatelji. Glasbena šola Stevan Mokranjac Požarevac, ki je od glavnega mesta Srbije oddaljena približno 80 km, je veliko večja od Ptujske glasbene šole. Imamo i osnovno i srednje muzičko obrazovanje i imamo oko 800 učenika, tako da imamo i 4 isturena odeljenja u susednim mestima kao što su Kučevo, Kostolac, Malo Crniće, Veliko Gradište, to su mesta koje su oko Požarevca. I imamo nastavni kadar koji broji oko 90 nastavnika, tako da smo poprilično velika škola. Glede na 20-letno sodelovanje se predstavitve ptujske publike ter obiska našega mesta vedno razveselijo. Mi se jako radujemo što smo ovde došli opet kod vas, zato što je postala jedna mala pauza. Svi znamo da je bila korona i da smo imali pauzu u druženju, uopšte u razmenjivanju nekih iskustava. Sada se radujemo da opet možemo da radimo kao i ranije, da budemo gosti vaši, da vam podarimo lepe trenutke koncertima i naravno da se družimo, to je ono najlepše. Učenici koji nastupaju danas su do 18 godina, znači imamo i male od 14-15 pa do 18 godina i oni su učenici i osnovne i srednje, znači mešovito.